Добър вечер всем. Весел съм да сме се събрали тук в Щевилю. Тук е Удравля, Дворани, Нове Църкве. Кир зачнем от тази клуб предаван. Летос буду три предавания. Първо па бо наменено папежу Франчишко. Тако сме се одочили. Вже септембра, ако сме се поговаряли от тем вечери, ги бомо изведли летос в Дравля. Закай папеж Франчишек? Зато кър вемо да е та нови папеж, та фигура папежа Франчишка зело отмевала и зело отмеваше повсод по свету. Тако в медиях, от туди в сърцих люди. Здай та догодек, та вечер е готово повезан туди з издавајо те книжице ки носи наслов «Искати најти Бога у всех стварех». Тој е тисти интервју ки га е наредил језуит патер Антонио Спадаро, ки е директор туди ревије Чивилта католика в Риму, и наредил папежу интервју и смо га преведли в еден месецу и смо рекли да во та догодек, та вечер повезан туди с издавите книги, и се обосте потем лахко туди купили за 5 евро на концу нашега вечера. Зело леп интервју, зело лепа книга. У тем интервју чутимо како папеж осебно пристопи, како изрази то кар дејанско је код папеж Франчишек. Ин се чути туди какшно циркав жели сам папеж в тем интервјују. Здеј, на самом зачетку би рад туди поздраву со брате, ки со се придружили тему вечеру, патра провинцијана Милана Бизанта, Робина Швајгарја, па патра Роблека. Добродошли. Хвала. Како бомо изведли та вечер? На та начин да бомо разделили то предавање мед наведницами на три деле. Усак измед тукај повабених патров бо говорил о еден видику тега папежевања. Патер Робин Швајгер бо почертал социјални видик, социјална димензија новега папежа Франчишка, кај му помени социјалност в тем папежевању. Патер Роблек бо говорил о духовности папежа Франчишка, кај се мисли најбол примерен за тоа. Сведа е Патер Роблек туди социјални видик најбол примерен, кај дела с врагунци. In Pater Milan Bizan pa bo govoril o cirkvi, kakšno cirkev nam ponuja papež Frančišek, kaj si želi od nas papež Frančišek, ker smo mi cirkev. Takole, zdaj na samem začetku mi dovolite, da naredim en uvod. Bom povedal to, kar je mene nagovorilo. Ko sem prebiral nekaj intervjujev pa nekaj knjig, danes se veliko piše o tem papežu. V katerokoli knjigarno vstopite, bodi si v Sloveniji kot v Italiji, morje napisanega že o papežu Frančišku. To, kar bi rad zdaj razdelil z vami, je sam začetek, kje se je vse začelo. Ko sem prebiral knjigo, ki je napisal bivši zunanji minister v italijanski vladi, Andrea Riccardi, on pravi na samem začetku te knjige, da se je vse začelo pri papežu Benediktu. Ker je bil tako pogumen, da je odstopil. In če bi ne bilo papeža Benedikta in tega pogumnega koraka, ponižnega tudi, bi se nič ne začelo v cerkvi. Bi se nič ne premaknilo.
Zato hvala papežu Benediktu, ki je bil sposoben, da je naredil ta velik korak. Potem se je začelo vse dogajati. Takole. Zdaj, sam začetek, na samem začetku bi rad tudi to poudaril, pravi sam papež Frančišek, ko so šteli glasove in se je bližalo temu, da bi bil on izvoljen. In pravi, da je poleg mene, pravi, to so besede, ki jih je papež Frančišek potem delil z drugimi na raznih intervjujih, pravi, poleg mene je bil upokojeni škof kardinal São Paulo, mesta v Braziliji, ki je bil tudi bivši prefekt kongregacije za duhovnike za kler, Claudi Humes, veliki prijatelj papeža. In ko je vse postajalo nekoliko nevarno, glede izvolitve, pravi sam papež Frančišek, me je on spodbujal, me je opogumljal, ker sta sedela skupaj. In ko so glasovi dosegli 2/3, pravi, so kardinali zaploskali, tako kot je ponavadi, ne, ker je zdaj papež bil izvoljen. In ta prijatelj, Klaudi, se je obrnil k meni, me objel, me poljubil in mi rekel, ne pozabi na uboge. To vsi vemo, ne, to zdaj malo ponavljam. In ta beseda uboge, uboge je odmevala v moji glavi, pravi papež Frančišek. In tako v zvezi z ubogimi sem takoj pomislil na svetega Frančiška. Potem sem pomislil na vojne, medtem se je štetje nadaljevalo. Zakaj govorim o tem? Zato, ker že v samem imenu, ki si ga je izbral in ki ni tisto ime, ki naj bi bilo v samem seznamu imen, ki smo jih bili vedno navajeni, ko je papež, prvi, ko je papež, izvoljeni papež nastopil. To je bilo eno ime, ki ni bilo v tem seznamu imen. Je bilo zelo, zelo preprosto ime. Ime, ki je všeč ljudem, skromno, ki govori o miru, ki govori o spravi. Zato omenjam to ime, ki je prav ime, ki nas spominja na evangelij. Ko pomisliš na svetega Frančiška, se spomniš na evangelij. Na tisto cerkev, ki raste iz evangelija. In to je želel tudi papež Frančišek. Drugi vidik, ki bi rad izpostavil zdaj na hitro, samo v uvodu, to so dva, bi lahko rekli, dve točki, ki nam govorita o tem, kdo je papež Frančišek in katero cerkev želi. Ko je papež Frančišek bil izvoljen in je prišel na tisti balkon svetega Petra, no smo vsi čakali nestrpno, smo gledali, kdo bo ta novo obraz, to novo obličje, kdo bo. In je prišel in je spregovoril te preproste besede. Začnimo to pot. Škof in ljudstvo. Ne papež in ljudstvo. Škof in ljudstvo. Ne, škof, rimski škof. To je hotel papež Frančišek poudarjati. To potovanje cerkve, ki predseduje v ljubezni vseh crkva. Potovanje bratstva, ljubezni in zaupanja. Molimo za nas, drug za drugega. Molimo za ves svet, da bi bilo bratstvo med nami. Po teh besedah je prosil ljudstvo naj moli, da bi Gospod poslal svoj blagoslov nanj. Ni škofa brez ljudstva. Ko je bil izvoljen sveti Avguštin, je rekel, ko je bil izvoljen škofa, me tolaži dejstvo, da sem z vami, za vas sem škof, z vami sem kristijan. Tako. Ta kratek uvod s temi začetnimi besedami, s katerimi je tudi papež Frančišek začel, ta pontifikat. Začnimo ta večer in bi prosil na začetku patra Romina Švajgerja, da nam poda nekaj razmišljanj in misli o tem socialnem vidiku, o tej socialni dimenziji, ki je zelo močna pri tem papežu. Če je bil papež Benedikt, če je papež Benedikt rad poudarjal vero in razum,
Sedaj ta papež rad poudarja, in to vemo, ker že začutimo, vero in pravičnost. Torej, začnemo s tem vidikom. Najprej lep pozdrav iz moje strani. Hvala vam za to priložnost, da lahko spregovorim o papežu, ki je z eno besedo papež presenečen. In mi je kar težko govoriti, saj bi izvoljen pred dobrimi 7 meseci in torej še ni pokazal vsega, kar bi lahko pokazal, vendar je že nakazal določene drže, usmeritve, poglede, tudi nekaj pomembnejših odločitev je storil, recimo obiskal določene kraje. Prvo potovanje je bilo na Lampeduzo, na en mehen otok, ki je bližje Afriki kot Evropi, pa bi lahko šel na kakšen drug kraj, na kakšen romanski kraj. In ne, šel je na Lampeduzo, da bi se srečal z ubogimi, novodobnimi ubogimi, torej z begunci. In ko razmišljam o ubogih in ko jih papež nagovori ne samo z besedo, ampak tudi z dejanjem in to v kontekstu vere. In tudi delo za pravičnost je v kontekstu vere. Torej, za papeža so ubogi niso sociološka kategorija, ampak teološka. Ubogi nam govorijo o Bogu, torej Kristus je v njih prisoten. Sestavljajo Kristusovo telo. In revna cerkev se začne, ko se približamo Kristusovem telesu. In to ni lahko, pravi papež. Kajti danes je tragedija, če nihajo naložbe v bankah. Če pomrejo ljudje od lakote, pa ni tragedija. Cerkev revnih gre proti toku te mentalitete, kajti Bog se ponižal in je postal reven. In papež želi vseh svojih nagovorih nekako ustvariti nek tak direkten odnos. Odnos, ki in taj, ta osebni odnos, s katerim imamo vsak z njim ali pa nas je skušal prebuditi, ne je prebudil veliko upanja. Sprožil je veselje, radost, skoraj velika pričakovanja, upam, da ne prevelika. Kajti njegov način govorjenja je sprožil veliko odmevov in reakcij, pozitivnih. In tudi njegovo, to, kar je tudi pater Ivan na začetku podaril, ta preprostost s temi besedami, začnimo to potovanje, ali pa, ko je rekel brat in sestre, dobro večer, ali pa lahko noč in bon repozo, miren počitek, je bil zelo domač, spontan, iz srca. Zelo necrkven, ne bodo rekel, hvalim Jezus, ali pa naj bo slavno ime Gospodovo, ampak ne. Hotel je ustvariti ta preprost stik z sočlovekom. In papež je nagovoril različne kategorije ljudi, ko govori o cerkvi, o bogih. Recimo, ko je pri prvi maši v Sekstinski kapeli, ob sklepu konklava je sedel oče Frančišek dejal kardinalom, da lahko hodimo, kolikor hočemo, lahko gradimo, kar hočemo. Če pa ne izpovedujemo Jezusa Kristusa, bo cerkev lahko kvečjemu postala klavrna nevladna organizacija, ne pa Kristusova nevesta. Torej, kontekst njegovega delovanja in oznanjevanja je Kristus in cerkev. Torej, nas vabi k tej duhovni drži, torej hoditi za Jezusom, graditi cerkev in pa izpovedovati vero življenjem. Torej, drža vabilo k bistvenemu, k Kristusu in njegovemu poznanilu. V posebni audienci pred 6000 novinarji, ko so poročili o izvolitvi papeža, je povedal, zakaj se je zbral to ime. Kajti papež Frančišek je rekel, da je Frančišek iz Asizija je človek poboštva in miru, človek, ki ljubi in varuje stvarstvo. In je potem dejal, da bi kako rad bi imel ubogo revno cerkev za uboge. In na koncu je v tej tišini blagoslovil vse prisotne, s spoštovanjem tudi do tistih, ki ne verujejo. Torej, drža papeža je vabilo k preprostosti in globoko spoštovanje prav vsakega človeka, tudi najbolj oddaljenega. In je tudi prvi papež, ki si izbral to ime po Frančišku Asiškemu, ker nakazuje program njegovega življenja in delovanja, pa tudi življenja in delovanja cerkve. Pri v kratkem nagovoru pri opoldanski molitvi angelov očiščenja je spregovoril o Božjem obličju, ki je obličje usmiljenega očeta, ki je vedno potrpežljiv. Bog se nikdar ne utrudi nam odpuščati, mi pa se hitro trudimo prositi odpuščanja. Usmiljene, s katerim povezano njegovo geslo, spreminja svet. In je še dodal, da že malo usmiljenja naredi svet manj hladen in bolj pravičen. Torej, drža je vabilo k spreminjenju sveta, k večji pravičnosti, da bi bil svet bolj Kristusov. In tudi prvo splošno audienco, ko je spregovoril o velikem tednu, kot o času milosti, da bi odprli vrata našega srca,
našega življenja, naših župnij, gibanj, združenj ter stopiti naproti drugim, postali bližnji in prenesli luč in veselje naše vere. Podaril je, naj vidno izstopimo iz sebe in to z ljubeznijo in nežnostjo Boga v spoštovanju in potrpežljivosti, zavedajoč se, da mi polagamo svoje roke, svoje noge, svoje srce, a je potem Bog tisti, ki vodi in daje odvitnost vsakemu našemu delovanju. Torej, vabilo k duhovni drži, ki se zdraža v dejavni ljubezni. Lahko bi še malo kaj spregovoril, pa vendar bi podaril, kako je pri tej maši na Veliki četrtek, ki je imel v zaporu za mladoletne, je umil noge 10 fantom in 2 dekletoma, ki so bili pripadniki različne narodnosti, pa tudi vir, celo vir. In je povedal in je položil na srce naslednje besede: ne dovolite, da vam ukradijo upanje. Ste razumeli? Vedno pojdite naprej z upanjem. Ta sempre adelante, vedno naprej, v hoj za Kristusom, ker prav iz tega on črpa moč in upanje za vse. Mislim, da je skrivnost svojega delovanja dobro izrazil papež Frančišek v svojem prvem velikonočnem nagovoru pred slovesnim blagoslovom namenjenim mestu in svetu s temi besedami: dovolimo Jezusu, da nas ljubi. Dopustimo, da moč njegove ljubezni preobrazi tudi naše življenje. Postanemo orodjem tega usmiljenja. Bodimo kanali, po katerih bo mogel Bog namakati zemljo, varovati stvarstvo in urediti, da bo zacvetela pravičnost in mir. Ob raznih srečanjih, ki mu vedno misel za oboge ali pa se srečal z njimi, ko je obiskal Lampeduzo, je potrkal na vest mnogim prav v odnosu do migrantov, do tujcev, da naj storijo kaj več, da ne bi umirali na poti v obljubno deželo, ki je Evropa. Eno najpomembnejših obiskov ubogih pa je bilo gotovo srečanje z begunci v centru Stalni. Tako da je dejansko že v prvih 6 mesecih imel papež že 2 pomembna dogodka srečanja z temi ljudmi, ki so novodobnimi ubogimi z nami, ki so pri nas pa tudi z nami. In kaj pomeni služiti? Služiti ubogim bi rad prebral, kar jim je rekel on v centru Stalni. Tako le pravi: služiti pomeni s pozornostjo sprejeti osebo, ki pride, pomeni skloniti se k nekomu, ki potrebuje pomoč, mu podati roko brez preračunavanja in strahu, z nežnostjo in razumevanjem. Služiti pomeni z najbolj ubogimi utrditi predvsem človeške odnose, vezi bližine in solidarnosti. Ubogi, nadaljeval papež Frančišek, njihova krhkost in preprostost razkrinkavajo naš egoizem, lažne gotovosti in domišljanje o samozadostnosti. Vodijo nas k izkušnji bližine in nežnosti Boga, ki obzirno ter s potrpežljivim zaupanjem skrbi za vse nas. Prav vse je povabil, da se soočimo s temi vprašanji rekoč: se sklonim k tistemu, ki je v težavah, ali pa se bojim, da si bom umazal roke? Sem zaprt sam vase v svoje stvari ali opazim tiste, ki potrebujejo pomoč? Ali gledam v oči tistih, ki zahtevajo pravico, ali obrnem pogled na drugo stran, da ne bi videl njihovih oči? Solidarnost je naša beseda. Služiti pomeni prepoznati in pozdraviti človeka, welcome, izraziti dobrodošlico. A ni dovolj dati semič, če ni zdraven tudi zmožnosti, da bi se naučili hoditi z lastnimi nogami. Taka ljubezen ni zadostna. Resnično usmiljenje, ki nam ga podarja Bog in katerega nas Bog uči, zahteva, da ubogi najde pot, ki vodi iz uboštva. Ubogi potrebuje naše spremstvo za njihovo rast. Tako papež govori o služenju drugim. Čeprav je potem služil na različne načine, je potem tudi spregovoril o delu služenju drugemu in delu za pravičnost, spregovoril o problemu trgovine z ljudmi, ki je opredelil kot najbolj razširjeno služenstvo tega stoletja. O služenju drugemu in skrbi za človeka ter delu za mir je spregovoril papež diplomatskemu zboru, ko se z njimi prvič srečal, in prav spodbudil jih je, da se borijo proti telesni in duhovni revščini, lahkoti, ki vlada danes v svetu, a je tudi spodbudil k gradnji mostov z ljudmi vsega sveta. Zanimivo bo spremljati, kako bo novi papež razvijal družbeni nauk cerkve. Njegove misli bodo, pobude pa dejanja bodo nekateri interpretirali kot nekaj revolucionarnega, kot je bila prednostna odločitev za uboge v 70-ih letih, ki so naredili jezuiti in smo jo drago plačali tudi z nasilno smrtjo čez 10 jezuitov v Latinski Ameriki. Drugi bodo njegove misli in dejanje razumeli kot proces evolucije, kjer se stvari spreminjajo in razvijajo. Veren človek bo dejal, da je novi papež Frančišek kot sveti duh, ki gre kamor hoče in naredi, kar hoče. Torej, pustimo se presenetiti, kajti upamo, da bo Bog dal še veliko let, da bo z nami in nas bo spodbujal.
Zaključil bi, da so dve temeljni drži oziroma rdeča nič papeževega oznanjevanja in delovanja: graditi lepšo cerkev in pa boljši svet. Upam, da so vse to zapustili, zapomnili z mojega nagovora. Graditi lepšo cerkev in boljši svet, kar pomeni oznanjati Jezusa Kristusa, sejati Božjo besedo vsem ljudem in vse posod, tudi med ubogimi in na novih periferijah življenja. To pa je možno, ker je papež človek molitve in molitev je temelj vsega. In tudi v knjigi boste lahko prebrali, kako je vsak dan 1:15 svetejše moli in v tem črpa moč, da se razdaja, da cilje rane ljudi in ogreva srca za Kristusa in za cerkev. Torej, efekt, če lahko rečemo, ciklona Frančiška se čuti vse posod, tudi več spovedi je, trg svetega Petra je stalno poln in čez 10 milijonov ljudi sledijo njemu preko tvitov. Torej, cerkev je pred novimi binkošmi. Zaključil pa bi s to mislijo, da papež veruje v osebni odnos, ki spreminja srce ljudi in tudi strukture, v kateri živimo in delamo. In na ta način bo tudi cerkev bolj uboga in tudi za uboge, če bomo resnično pričevalci Kristusa. Hvala, Robin, za te misli, za to razmišljanje. Sedaj pa gremo drugemu vidiku papeževanja, duhovnost papeža Frančiška. Pater Robin. Kaj vidite na tej sliki? Samo papeža vidite? Marija. Še kaj vidite? Na smeh. Na smeh? Kaj še vidite? Kape nima. Na, kaj še? Torej, če govorimo o duhovnosti tega človeka, mora videti človeka, ne? Ker duhovnost je konkretna, človek s svojimi gestami, besedami, ravnanjem, odnosi pove, kaj v njem buje. Ne? Od prvega trenutka so ljudje začutili kaj? Čutili se ta človek normalen človek, poln duha, poln človeškega duha in poln Božjega. To je duhovno, ki zajema vso resničnosti od njegove načina oblačenja, ko se vozi, kako stanuje, najbolj pa kako se srečuje z ljudmi. On pogleda posameznika, gleda. Oči so pomembne, oči. On pa vidi v srce. Zakaj? Ker je on vsak dan, ko se je krcal njegova vzgoja, je kontemplativna. Kaj pomeni kontemplativna? Biti v odnosu, biti iz oči v oči, to je v bistvu kontemplacije, on kot jezuit, je saj dvakrat šel skozi mesečne duhovne vaje, 30 dni, ko je v enem mesecu 150 kontemplacij upravil. Potem pa nekaj meditacij. Meditacija je nekaj, kar jaz razmišljam, sem nekaj stvari zelo inteligentno, pametno, pa še kakšno knjigo preberem. Koliko pri kontemplaciji to odpade? Tam moraš odpeti oči, gledati nekoga, tam moraš biti zraven, da poslušati, kaj ti je povedal, pa pa reagiraš, tako drugače še rečeš, ja, bom že. To pa, kar se je povedal, to bi pa jaz delal, ne? To je ignacijanska metoda. Preprosto je to pri njem. On to živi, v njemu je središče Kristus, njegov duh. In zato je sposoben razločevanja duhovnega in človeškega in tudi neduhovne, to je kaj bi kot drugačnega, božjega in hudega. To daje odnos, to daje Kristus, to ni nič naučeno. On ne gre iz pravil, kaj piše v kanonu. On gre iz Božje besede. Vsako on zjutraj stane 15 do 5 ustane, potem opravi vse duhovniške stvari,
Tukaj se pravi meditacijo, kontemplacijo, zdaj vsako njegovo kontemplacijo, njegovo meditacijo, oziroma to, kar podaja, je kontemplacija. On nič nima napisanega, moče ne. On govori, če ga gledate vsako jutro, recimo, ko vidite vsaj nekaj od tega. In mogoče prav iz te kontemplacije, katera je za njega najpomembna kontemplacija? Za njega je pomen najbolj iz Matejevega evangelija, ko se srečata Matej pa Jezus. Zakaj? Ker to je prva kontemplacija, prvo srečanje z Gospodom v živo in doživu 17-letnik. Ko so šli študenti, oziroma takrat je bil še četek nekaj študentskega obdobja, konc gimnazije, vse kot so šli praznovati tako manji študentski dan. So odločili, da so dobili na železnici, pa že tako, ki je šel, pa tako razmišljal, pa je šel mimo neke cerkve, zdaj pa že razločeval, ne? Tja je dobro let, je povabljen, on je od študentov, pa tudi ga tudi odvleče, to cerkvo. Pide v cerkev, tam sedi, kar nekaj začuti v sebi, da mora v spovedi. Prijatelj ga pa čaka na željenjsko postaji. Kaj ne naredi? Sledil je klicu notami. In tam je neki duhovnik, ki je nikoli ni poznal, ne videl, šel k njemu. In tej spovedi je on doživel tako veliko Božje usmiljanje, da to je usmiljanje, prva beseda, ki on ponavlja nam. Vsel je govoril o grehu, papež pred množico, ne, na trgu. In govoril, kako on tudi vsaj vsake 15 dni je spovedi, ker ve, da je grešnik. Ve, tako je prepričan. In je rekel, kritiziral nas duhovnike, kako mi ta zakrament upravljamo. Ta, ki je siten, nima časa, potem pa hitro se mu modi in ne zavzeti pravi, tak sploh ne bi smel upravljati službe odpuščanja. Tako drac. To je takrat je on tudi živ in je bral ta evangelij, in ta evangelija vedno pride na dan. In na temelju tega evangelija, ki ga je Kristus pogledal Mateja in se ga je dotaknil, je izbral mi torej, miserando ad quae eligendo. In tudi njegovo geslo, že potem, ko je škof postal, je to izbral in zdaj je isto to geslo. Usmilil se me, z ljubeznim je pogledal in me izbral, mene nevrednega. In tu grešnost, to je prva stopnja v duhovnem razvoju. In to je tudi temeljna drža v našem duhovnem življenju in njegovem grešnost, kot stalna resničnost. Zato tudi v tej knjižnici, ki smo jo prevedli, bo se najprej soočil, kdo je ta Juri Gheorgho Bergoglio, kdo je? Se sprašuje, on sam sebe postavlja, kdo je ta, ne? Kdo je ta? Ja, zelo jasno pove. Jasno pove, če preberemo to reče, ja, kdo je? Jaz sem grešnik in to resnično ne fraza, ni to fraza. In potem bo tudi brali tudi v tem intervju, v svojih grehih pove javno, kot jezidski provincial, kot vzgojitelj, tudi že prej, ali bi magister novincev, in je čutil, da je bil krivičen, da je bil trd. Avtoritarno to besedo pravi, tega se tako zdaj boji, da ne bi tako nastopal. In zato se potem vedno vrača temu dogajanju, temu dogodku in ga vedno znova spominja. Tudi prvi njegov nastop, ki je že omenjal Robin, na nedeljo, ko v Angelu smoli, ne, takrat je govoril tudi čudovito v Božjem usmiljenju začel. Ne, berem knjigo, rekel, ne, dobro,
enega kardinala nemškega. In tako, te slovenčemo prevedenost. In pravi, no pa to ni tako pomembno. Pomembno povedal vam bo, kaj se je dogodilo. Leta 1992, ko je prišla Fatimska Marija v Argentino. In potem sem jaz moral, sem šel kot škof, sem potem imel še po tej maši, toliko masa ljudi, nekaj cerkve, gotovo Birmo. Ampak sem šel spovedati. Spovedujem in prije čas do teba, da maši konc, jaz moram pa zdaj Birma tjeti po maši. In tam neka ženica pride, ko žena bi spomnice ven, ja, pravi, kaj bi gospoda bi rada, ne? Nona, tako da je nona pomeni. Sta babica, ne? Ja, rada bi se spovedala, pa rekel bi pa tako začel, pa se nimate vi grehov. Se nimate vi grehov. Ko ne, vsak človek greši. Pa vsak človek greši. Ja, pa mislite, da vam Bog odpusti? Kako da ne? Če on ne bi odpustil, bi že davno je svet propadil. Pravi, on vedno odpušča, kot je on rekel, in se nikdar ne čudi. To, če to njemu tako prisotno v globine srca, ne, tako lastno grešnostjo, kot vidi problem cerkve. Problem cerkve je ta naša osebna grešnost, ki ni toliko moč v grehih, v nekih zunanjih grehih, ampak v temeljnih držah smo grešni. Grešimo tako vsi, ampak v temeljnih držah smo grešni. In to, ta, kot več rečemo, osrediščeno samih sebe, to domišljavnost, polno sebe, oblast, moč. Držati se tega, kar imamo, zapreti se vase, to on stalno čuti. In zato je pomembno pri njem, da se naučimo preprosto pravi biti z Gospodom vsede življenja. Kako čudovito on govori o egzamnu, o spraševanju vesti. Mi pa ponovač ponujemo tako, kot neke vrste kopanje, ki je grehov našel, pa bolj slabo najdem, če pa najdem, pa vedno iste. Pa ni nekaj to. On pravi spraševanje vesti, ki ga kristijani upravljamo v koncu dneva. Gre za vajo, ki je dobra za nas. Saj tako zavestimo to, kar je v našem srcu storil Gospod, ne pa kar smo mi naredili, kar je Gospod storil. Prosimo za milost, da bi se navadili na zavzočnost tega tovariša na poti Svetega Duha, Jezusovega pričevalca, ki nam govori, kje je Jezus, kako ga najti, kaj nam pravi. V koncu dneva zastavimo vprašanje, kot so, kaj je danes v meni storil Sveti Duh? Kaj je on storil, ne kaj sem jaz? Kakšno pričevanje mi je dal? Kako mi je govoril? Kaj mi je predlagal? Kaj ti Sveti Duh je Božja prisotnost, ki nam pomaga, da hodimo naprej v našem krščanskem življenju. Drugo besedo, to je vaja, v kateri je tudi rečeno na prvi strani, kako iskati in najti Boga. Ne samo v cerkvi, še tam ga ne najdemo v učinu, ampak smo tako raztreseni. Najti ga v dnevu, v dogodkih, v srečanjih, tam je on, resnično bolj kot kje dovolj. Če ga temnega tudi ni, tu ni. On je znotraj nas, je v nas, je z nami. In to gledamo na konc dneva. Ker mi bez njega moramo nič storiti, zato gledamo, kako nas on vodi, kako je on deloval, kako nas on nadihoval, kaj nas je vodil, kje smo povedali. Gledati razočevanje duhovno. Kje smo to na tem področju? Daleč, daleč. In to je sredanja vaja, sredanja molitev, ki je kontemplacija, pomeni zrem, s Gospodom gledava dan, skupaj z oči v oči preprosto, ne da sodiva, da se jeziva, pa da se jaz tam nekaj delam. Ta resničnost sem pred njim, ker sem, ampak glavna resničnost je on, moj odnos do njega. To, ta vidik, kontemplacija, to je za njega bistvena, vedno je za njega vedno v središču Božja beseda. In od te skozi to Božje, ki se osrečanje s Kristusom vsak dan, on gleda stvari, skupaj z Gospodom gledate, on ga navdihuje, kako ne ravna. In da lahko razločuje, kako kaj ne reče. In tu se tudi on korigira, kot je odvlavi, čudovito govori, kako je treba
biti potrpežljiv, kako je treba čakati. Ne? Ker Božje, da vem, da Božji duh je vedno duh potrpežljivosti, je duh miru. Tudi sem jaz vse tako velike stvari spoznal in tako je biti narejene konec. Vse tako velike, mladi velike stvari, kot povemo, ampak Bog je najbolj prisoten v majhnih konkretnih. Najbolj tam, kjer smo. In pravi, tu moramo biti pozorni na to konkretnost, majhnost, vsakdanjost. To je ta molitev in on želi, sam želi iz tega. Ne? To je to, kar on žareva. Kar on žareva. Človek, ki je notranje povezan popolnoma s svetom in popolnoma s Kristom. To je prava resničnost. To je, kar je Bog v vsakdanjosti in v konkretnosti v dejavnosti. In to se tudi on želi, da bi to posredoval, nadaljeval. Če še dobro. Mogoče na koncu samo rečem to, kar sem te, jaz te vse vse zapisal, če bi to vse prebral vam, bi vas glava bolila. No, tako da bi pisal nije. Mogoče za konec, ko govorijo o razrečevanju, to je pa pravi, če to, kar želiš narediti, prihaja od Boga, ti boš Sveti Duh dal, da boš notranje začutil in, boš na, in bo naredil On, da se bo tvoj načrt tudi uresničil. On bo naredil. Začutil boš, kaj pa ta tisto čutiš? Mir, veselje, to naredi. Če hočeš, ne, pravi, če želiš narediti, kar prihaja od Boga. Tudi, če tisto, kar načrtuješ, ne prihaja od njega, od tega miru, veselja, od te povezave notranje, pravi potem, se tvoja zamisel ne bo uresničila. Tudi, če nazvne se bo, ampak gre za notranje uresničenje, ki ni v naši moči. Mi nazvne uresničujemo stvari. Ampak Bog ima drugo logiko. In za to novo logiko gre potem papeža, ki je duhovna pa vsa človeška, že skozi človeško razne vsakdanje, to gre. No, to je veliko nekrat. Hvala, Jože. Ko sem te poslušal, mi je nagovorilo to dejstvo, kako ta papež na samem začetku, ko ga je taki pater Antonio Spadaro vprašal, prvo vprašanje, ki mu ga je postavil, in mu je rekel, kdo je Jorge Bergoglio. In potem je vprašal papeža, a je umestno vprašanje, a te lahko vprašam. In papež je bil v tišini nekaj časa, nekaj sekund. Potem je rekel, grešnik je, kateremu je bilo puščeno. To, kar si že sam rekel. In ko dela egzamen, ne, išče pa to, kar Bog dela v njem. Ne išče greh, ker ve, da je grešnik, ampak išče to, kar Sveti Duh poudarja vsak dan. V njej. Ta vidik je zelo zanimiv, ta duhovnost, tako lepo izstopna. Ne? Sedaj pa pater Nina bo povedal, kaj je v cirkvi. No, prav. Lep pozdrav vsem. Bom gledal na uro do polje, ne? Ja, na polje. Je taka velika ura. Kaj zdaj o cerkvi? Bom začel z odstopom Benedikta 16., kar je pater Ivan prej že omenil, ker to je bila res velika novost. Odstopil je prej Celestin V., to je bilo leta 1294. To pomeni, to je mnogo, mnogo, mnogo let nazaj. In je odstopil zato, on je bil eremit, mnih, so ga postavili zato, nekako ni šlo in je rekel, ne morem, in je odstopil. In odstop res ni mehna stvar. Pater Deca, jezuit, ki je bil zelo blizu Pavlu VI., je rekel, da sta se tudi pogovarjala o tem, Pavel VI. Je rekel, da bi kar odstopil, ampak je rekel, to bi bila taka travma za cerkev, nimam poguma za to, da bi to storil. Janez Pavel II. Vemo, je nekak čutil, prepoznal, da je prav, da pelje kar naprej in da ne stopi iz križa dol. Je rekel, papež ni prav, da bi iz križa dol stopil. In verjetno je bilo prav tako.
je že to bilo njegovo poslanstvo. Se spomnim, ko je v tistih letih je moja sestra, zdaj že pokojna, se je borila z rakom in se spomnim, kako mi je rekla, koliko moči dobi, ko gleda papeža, ki hoče do konca, ko je trpečo pot do konca v enem upanju, zaupanju, potrpežljivosti, darovanskosti do konca pot priperje, pot življenja. No tako, Matenko pa da je pa Benedikt 16. Ker kakšen človek je to? To je Nemec. In kdo je Nemec? Nemec je pomeni ena oseba, ki čuti veliko odgovornost in da spelo odgovornost. On je bil imenovan pancer kardinal, to pomeni tankovski kardinal. To pomeni šov in je bil tudi zato izvoljen, da bi imel reda naredil, ker v tistem času, ko je Janez Pavel II. Bil tako boben, jasno, da se je malo kaosa naredil. In tisti malo predrzni v rimski kuri so vse mogoče stvari počeli. In so rekli, zdaj pa rabimo enega, da bo red naredil. In so rekli, evo Ratzinger, pancer kardinal, ta bo red naredil z veliko odgovornostjo. To se pravi, da je en tak človek, ki zdaj pa ne bi odstopil, da reče, nehal bom, odstopil bom, to je velika stvar. Torej, po taki novosti poj, zdaj pa ne bi kaj še mogel presenetiti. To, kar je omenil Robin, ko je bil na veliki četrtek v tem mladinskem zaporu, Casal del Marmo, in se predstavljate, kaj je to, da je umival noge pri liturgiji, da je umival noge fantom pa dekletom različnih ver. Če bi to en škof naredil, če bi en duhovnik naredil, vprašanje, če bi duhovnik obstal. Če bi en škof naredil, vprašanje, če bi škof obstal. Ja, dobesedno. Dobesedno. Ampak očitno s tako novostjo so se vrata tako odprle, da je tudi ena taka stvar, da je šlo naprej. Ko je pa odstopil Benedikt 16, se je ogromno govoril bolj glasno o krizi cerkve. To pa. Torej, kaj tako narobe v cerkvi, da je kar moral odstopiti? Zdaj, če gledamo v bolj tem širokem vidiku cerkev, na severni polobli vemo, je vprašanje sekularizacije, to se pravi, da družba, kultura gre naprej in je krščanstvo nekako zrinjeno tja narobe. V Evropi je taka borbena sekularizacija, to se pravi alergična, je še malo kompativna, v enem bojevanju, Združene države malo drugač. Medtem ko pa na južni polobli je pa gotovo, da islam po številu gre kar naprej. V Latinski Ameriki pa binkošni neoprotestantizem. Zadnjič še enkrat sem bral en članek v reviji Popolo, tam je bilo rečeno, da lahko v nekaj koliko desetih letih, ali koliko je bilo napisano, ali v 20-ih, da lahko pride na 500 milijonov. In to je res ogromno. Tako da v tem smislu gotovo se lahko v tem smislu govori o eni krizi. Pa o krizi rimske kurije. Ker ko je Benedikt dal narediti eno komisijo, ki bi malo pregledala, kako delujejo rimska kurija, pomeni rimski uradi, pa rimski dikasteriji, so potem decembra, pred enim letom, so dali papežu poročilo in tisti, ki so opazovali, so rekli, da je to papeža Benedikta 16. Kar prizadel, ker ni mislil, da je situacija taka in je precej slaba. Tako da mnogi rečijo, da ga je to nagnil potem, da je prosil Benedikt za to, oziroma da se je odločil, da odstopi. Kaj zdaj bi rad prvo stvar rekel? Eno je, no morda še to, ko je bil omenjen ime Frančišek, a veste, da v celem drugem tisočletju ni bilo papeža, ki bi eno novo ime vzel od tistih, ki so bliže prej. Ki niso bliže prej. Ni ga bilo. Je Frančišek prvi razen, da je eden skombiniral Janez Pavel, je skombiniral skupaj iz dveh ime eno ime, ostalo so pa samo ponavljali. In on pa kar šel tako, v celem drugem tisočletju ni bilo kakšnega novega imena, on ga je pa dal. Kar bi rad zdaj rekel, prvo je, in kar mene tudi osebno najbolj nagovarja, da ta papež prinaša eno upanje. Torej v cerkvi, ki niso eni zlati časi, kljub temu, da cerkev je vedno nekak v izzivu s časom, da vnaša evangelij pa kadarkoli je že bilo, ali v prvem stoletju, 10. ali pa 20. To je res. Ampak po drugi strani, da se pa veliko govori o kriznih časih, pa. In če človek gleda njega,
Vsaj mene, res imam tako občutek, oziroma vprašanje, odkot njemu toliko upanja za cerkev, toliko zagnanosti, toliko upanja, toliko enega navdušenja, ki ni površno. Ampak zdaj iz ene globine izvira, to se pravi, če bi prej poimenovali ena taka sivina cerkve, pa ta prinaša eno tako močno upanje. Ko človek začne govoriti, pa... Hvala. No, za me osebno je res tako, ko rečem, če on s takim upanjem, po drugi strani pa, ko opozarja na pesimizem v cerkvi, da je to kruh, vsakdanji kruh, ki ga hudič daje, to mene kar zadane. To je morda stvar, ki me najbolj zadane. Tako vidim, koliko tudi jaz hitro začnem jamrati, pa ta cerkev, pa gor, pa dol, pa tako. On pa to kar upozori. Torej, če je cerkev, bi rekel, v eni krizi in je, in da pa on s takim upanjem, pa zaupanjem, pa navdušenjem govori, in da je eno tako moč, da ima, to so res velike stvari. On je precej, oziroma tipično, v liniji drugega koncila, in če bi zelo na hitro rekel, torej eno podobo cerkve želi dati, oziroma jo živi, od ene take malo bolj oddaljene pa zaprte cerkve, malo čitajoče, do ene cerkve, ki je bližji človeku in bolj sprejemajoče cerkve. Drugi koncil je vnesel nekaj velikih sprememb v cerkev. In sicer en tak velika sprememba je, da cerkev ni toliko inštitucija pa hierarhija samo, ampak Božje ljudstvo, da smo vsi cerkev. In kot je bilo rečeno, kot je Avguštin že rekel, z vami sem vernik, za vas sem škof. In ta papež gotovo zna zelo stopiti dol iz enega pedestala papeštva, enega papeža, ki skoraj ne vem kje, tam gor nekje, in tudi dosti proče ljudi, do tega, da res toliko močno ljudem, se spusti ljudem. To je en tak premik po drugem koncilu, da je cerkev Božje ljudstvo bližji človeku in da je cerkev poslana v svet. Iz ene trnjave, ki ima prav in je na drugi strani en pokvarjen svet, ki ga mora poučiti, do tega, da je poslana v svet, v dialog s svetom. In ta papež, torej, da ima red človeka, da je greh človeku, je to zelo močno pri njemu. Ko je bil v Braziliji na svetovnem dnevu mladih, je potem bilo vprašanje njegove varnosti, kako njega varujejo, ker je to po svoje hodil. Itak te, ki skrbijo za protokol, so bili že navajeni, da se ne bo držal. Varnostniki so bili pa tudi v škripcih. In kako jim je on odgovoril? Je rekel tako. Verjamem, da je ena norost iti takole med ljudi in da se lahko kdo najde, pa mi kaj naredi. Ampak je pa tudi norost, da sem jaz v oklepnem avtu in so na drugi strani ljudi, jaz pa v oklepnem avtu. Je rekel, že kakšna norost, vam rajš, norost, da gre med ljudi, konc konca se je tudi Gospod z menoj. Je rekel, rajš ima to norost, kot pa tisto, da bi bil ločen od ljudi. To je res tako močno, da se pravi podoba cerkve, ki gre človeku, ki ima rada človeka. Pa ne zato, da bi zdaj cerkve napolnili, da bi, kako bi rekel, čim več ljudi hitro zagrabili, pa v cerkev pripeljali. Ampak da je ta človek kot človek tako dragocen in tako vreden, da ima smisel iti k njemu, da ima vsak eno vrednost in da se od vsakoga lahko nekaj dobi, da je vsak vreden. Srečan je, odnos, iti k človeku, to je pri njemu tako močno. Z argentinskim rabinom Abrahamom Skorko sta skupaj napisala eno knjigo. In ko ga ta rabin, kako ga opisuje, ga s temi termini, da je to skoraj tako reče, da je skoraj obseden od srečanja, od stikov z ljudmi, od povezanosti z ljudmi in to z različnimi ljudmi.
To se pravi, ne eno tako katoliško, ki ga je treba utrditi pa širiti, tako to se pravi, eno močno inštitucijo, ki ne končno bo po dolgem času močna, da jo bodo vsi ubogali, ampak mnogo bolj, da se stopi, pa upa iti ljudem v enem velikem zaupanju. In to, da hoče iti tako v eno tako povezanost, se pravi, to je linija drugega koncila, gotovo pa tudi njegova. In zadnjič, enkrat sem gledal na internetu, je zanimivo, koliko govorijo o njem, da je antikrist. Zaradi tega, ker se je kot kardinal, se je družil z judi. In judi, torej, jasno, priznavajo Kristusa kot odrešenika pa Božjega sina. In so rekli, evo, ta se druži z neverniki, izdal je našo vero, antikrist je. Tega najdete na internetu ogromno. Ker to je malo ta mentaliteta, kakšna je. Naši, vaši, če grem k drugem, izdam naše. To ni kar tako, ne? In pri njemu, to se pravi, ta vidik drugega koncila, podoba cerkve, iz ene udaljene, zaprte, da gre k ljudem, to je zelo močno. Kaj še lahko na hitro povem? Pa to, ne to, včasih bi kdo pomislil cerkev gre k svetu, ampak na ta način, da bi spuščala kriterij pa vrednote. Ne to, on bolj iz ljubezni, zato ne gre cerkev. Tisto, ko veliko krat govori, ne je cerkev, ne bo, ne neha biti vase zagledana, autoreferencijalna. Ne ne bo vase zagledana, ampak ne gre k ljudem, ne vidi svet, ne vidi trpeče ljudi. Tam je prostor. Ja, zdaj moram to naprej. Torej, eno stvar bi še rad rekel, morda o reformah, zelo na kratko. Takrat, ko je on postavil svet osmih kardinalov, ki mu bo svetovalno telo, in te osem kardinalov, razen eden, ki je korijski, drugi so po svetu, to pomeni, da je dosti razširil pogled, kaj cerkev, da ni sam rimska, ampak da je svetovna in da to pomeni eno tako iz centralizma vatikanskega iti malo bolj na širino. To je en prvi korak. Koliko to še daleč pripeljalo v reformah, se ne vemo. Gotovo pa, da bo bolj lahko bomo čutili manj tega centralizma in bo lahko dana možnost, da bo dana večja avtonomija škofovskim konferencam pa pokrajin oziroma tem kontinentalnim, kot evropska, afriška z Madagaskarjem in tako naprej. Ker so razlike po svetu in je gotovo prav, da bi bilo malo več avtonomije, da ne bi centralno, preveč centralizirano iz Rima vse upravljalo. Mi imamo izkušnjo, kaj pomeni, če so, ko so iz Beograda preveč centralno vse upravljali. In če bodo preveč časa v Vatikanu, je tudi vprašanje, ker Azija je zelo drugačna in njihova kristologija gre zelo drugačna. In bo gotovo, če bo na en taka osmoza, bo v redu šlo, drugače pa kdo ve, kako bo šlo. No to, zdaj glede reform v rimski kuriji, o tem se veliko govori, komisija ena je že delala, sem omenil tisto poročilo, on veliko prav, ni samo vprašanje struktur, je vprašanje ljudi, ki so tam, spremembe src, potem se lahko kaj spremeni, on zelo močno to pravi, vse ne bo samo z institucionalno spremembo vse. S spremembo src, s tem se bo kaj naredil, ni mu všeč, da bi plane delal, to ni, kakšne druge spremembe take. Možno je, da bi ta papež morda, da bo upeljal dovolj, da bodo posvečeni odrasli moški, torej malo starejši moški, da bi bilo duhovnike posvečeni. To je po moje čisto možno, ker on prihaja iz sveta, kjer ni toliko velik duhovnikov. Tukaj imam podatke, v Latinski Ameriki je 42% vseh katoličanov na svetu, imajo pa samo 20% vseh duhovnikov katoliških. V Evropi in Latinski Ameriki je 35% katoličanov, teh svetovnih, in vse bolj duhovnikov. 68% katoliških duhovnikov na vsem svetu je v Ameriki pa Evropi. Se pravi, imamo duhovnikov, da ne vemo, kaj z njimi dela, v primerjavi z Latinsko Ameriko, je dobro sedno, z Latinsko Ameriko, tako da bi bili tam odrasti, morda čist možno, da bo s tem papežom. Zdaj posvečenje žensk, to mislim, da še ne bo tako hitro.
Glede Vatikanske države pa tudi ne vemo, morda bodo kakšne spremembe, morda tako hitro ne, mora nehat konc. Hvala, Milan. Glede sprememb, zanimivo, kako pravi, da ko je bil mlad, se je rad hitro odločal. Ne? Tako kot mladi pač se radi hitro odločajo, radi hitro spreminjajo stvari, ko je postal star, pa se je naučil potrpežljivosti. To, kar je, to dodajem samo temu, kar je Milan zdaj govoril, da si želi sprememb, ampak spremembe, ki so premišljenja in rabijo čas, rabijo razmislek in tudi modrost.